Gospod z vami iz svetega Evangelija po Luku. Tisti čas je govoril Jezus prvaku med farizeji, kateri ga je povabil. Kadar napravljaš kosilo ali večerjo, ne vabi svojih prijateljev, ne svojih bratov, ne sorodnikov, ne bogatih sosedov, da te morda tudi oni ne povabijo in se ti povrne. Marveč, kadar napravljaš gostijo, vabi uboge, pohabljene, kruljave, slepe. Srečen boš, ker ti ne morejo povrniti. Povrnemo ti bo namreč obstajenju pravičnih. Poslušali smo Kristusov evangelij. Na današnji poti svetega guvernerata nekaj misli tudi skupaj podelimo o tem, lahko rečemo res velikem svetniku, čeprav je nekako v tem času, ki ga mi živimo, nekoliko odmaknjen od priprošnje. V prvi vrsti je res zavetnik lovcev. Poleg zavetnika lovcev je imajo celo matematiki in optiki in tudi kovinarji. Zakaj je tako blizu tudi nam, pa je tudi zaradi njegovega življenja in tudi njegovega značaja. Hubert je bil v krogih, je bil kar tak visok, plemiški rod, na dvorih z dobro izobrazbo. In lahko začutimo, kako je imel Hubert čutenje do človeka ali pa predanost. Zelo močno ga je prizadela smrt žene ob rojstvu otroka. In to je bila zanj taka bolečina, taka preizkušnja, lahko bi rekli, življenje se mu je sesulo. Kakšna predanost, kakšna ljubezen, zvestoba. In prav smrt žene je bil tisti vzrok, da se je odmaknil od ljudi. Tudi odmaknil od dvorov. Čeprav je bil rojen v Franciji, je skoraj vse življenje živel v Belgiji. In ta življenjska preizkušnja, smrt žene, ga je dejansko peljala v samoto in se je predal lovu, zato ker dejansko je ostal sam na tem svetu. In izročilo pravi, da je tudi na dan velikega petka šel na lov stran od ljudi v samoto. In na tem lovu je doživel še eno močno, posebno, lahko rekli, spreobrnjenje dotik, srečanje. Izročilo pravi, da je nad jelenom, ki ga je zasledoval, se pojavila svetloba, križ. In tudi glas, ki ga je vrnil k razmišljanju, kakšna je res moja prihodnost. V tej skrbi za iskanje vsebine smisla življenja je našel tisto znamenje, katerega se oklene. In kasneje se zopet vrnil v, lahko bi rekli, občestvo med kristjani. Živel kot res globok vernik in se odločil celo za duhovni poklic, postal duhovnik. Kasneje, tudi ko je romal v Rim in nazaj v svoje domače kraje,
so ga imenovali za škofa in je postal škof in tudi umrl v Maastrichtu ob začetku 8. stoletja. Kakšna izredna življenjska pot tega svetnika. Od visoke izobrazbe, lahko bi rekli politični vrh tedanje družbe, do tega globokega čutenja z najbližjimi, iskanja življenjskega smisla in potem ta predanost ljudem, tudi kot škof, ga je zaznamovalo odlično pridiganje, pastirska služba in tudi kot škofa, kot sočloveka, kako je pomagal revežim, ubogim, brezdomcem, tako svojo bližino, kako tudi svojim premoženjem. Naj bo sveti Hubert, res vaš zavetnik, priprošnik, pri vašem delu v skrbi za naravo, za živali, pa tudi v vaši rasti, tako osebni, kako tudi duhovni. To, kar delate in se posvečate v svojem delu, poslanstvu, naj vas gradi, naj vas oblikuje vsakič in vsako leto v bolj plemenite in dobre ljudi, seveda na priprošnjo svetega Huberta. Koliko preizkušenj je on doživel v življenju. Verjetno ni pomislil, kaj se mu bo vse zgodilo in s kakšno dobrosrčnostjo in tenkočutnostjo je sprejemal ta znamenja. Naj bo tudi vaš življenjski sopotnik, priprošnik, tako pri vašem delu, kako tudi v vašem posebnem življenju. Naj res sveti Hubert prosi za nas in tudi nas prosi tisto našo pot življenja, ki nas pelje v svetost, v večnost. Zato lahko v koncu tudi rečemo, sveti Hubert prosi za nas. Sedaj pa v skupnih prošnjah tudi prosimo in izrazimo naše prošnje nebeškemu Očetu. Navdihuj svojo cerkev, da bo s pogumom stopala naproti pomoči najbolj potrebnim. Prosimo, da usliši nas. Podpiraj vodilne v družbi, da bodo vedno pozorni do ubogih in zatiranih. Prosimo, da usliši nas. Spremljaj starejše, da bodo svojo vero z veseljem posredovali otrokom. Prosimo, da usliši nas. Opogumi osamljenje, da bodo v tebi prijeli novo moč in upanje. Prosimo, da usliši nas. Podari svoj mir našim pokojnim, da se bodo vso večnost veselili tvoje bližine. Prosimo, da usliši nas. Dobri Oče, naj bomo vsemu svetu znamenje tvoje dobrote in ljubezni. Sprejmi naše prošnje na god svetega Huberta, to te zaupno prosimo